Pri srčne melodije iz otroških grl so popestrile torkovo popoldne v Domu kulture v Slovenskih Konjicah. Otroško petje je odmevalo na že tradicionalni prireditvi pevskih zborov enot vrtca Slovenske Konjice, vrtca Zreče in vrtca Vitanje pod naslovom Vrtec poje 2012. Starši, sorodniki in prijatelji, povabljeni gostje in upokojene vzgojiteljice so nasmejane otroke poslušali in gledali na odru Doma kulture v Slovenskih Konjicah v torek, 8. maja 2012 v popoldanskih urah. Zbrana sredstva od nakupa vstopnic za prireditev, doniranih sredstev in prostovoljnih prispevkov staršev bodo namenili za nakup električnega pianina. Dvorana je bila polna do zadnjega kotička. Vzgojiteljice zborovodkinje Judita Merc, Katarina Hren, Janja Podgrajšek, Kristina Beškovnik, Irena Golob in Monika Kerovec-Korošec so z otroškimi pevskimi zbori navdušile slehernega obiskovalca, pričarale na smeh in priklicale tudi kakšno solzico sreče in ganjenosti na licih ob pogledu na ponosne malčke na velikem odru. Z vztrajnostjo in potrpežljivostjo, pridnim delom in vajami so pripravile bogati zbor otroških pesmi s spremljavami na harmoniko, klavir, orfovimi in ritmičnimi instrumenti. Zahvala gre seveda še vsem ostalim strokovnim osebam, ki so sodelovale pri tej prireditvi s svojim delom. Kot prvi se nam bo predstavil otroški pevski zbor vrtca Tepanje. Na pevskih vajah otroci s petjem, poslušanjem in igranjem na inštrumente odkrivajo čudoviti svet glasbe. Prepevajo ljudske pesmi in pesmi otroških skladateljev. Zborček obiskuje 20 otrok, vodi jih zborovodkinja Judita Merc. Uspešno so se že predstavili tudi na prvem srečanju otroških pevskih zborov vrtcev Slovenske Konjice. Otroški zbor Tepanje in Loče vam bodo predstavili kratko glasbeno pravljico. V gozdu je Janek izgubil rokavičko, ležala je na tleh. Ni bila dolgo osamljena, saj so našle živali in se vanje skrile. Prvi jo je našel pepelinček, nato miška, za miško osliček, za osličkom žaba in na koncu lev. Vsi so zadovoljno živeli in postali veliki prijatelji. Prvi del pravljice vam bodo predstavili otroški pevski zbor Tepanje. Predstavili vam bodo rokavico, pogledajte tale kljunček, Anje Štefan, Miška in Maurica, Dragica Sojer ter Jako Pješ. Zborovodkinja Judita Merc, klavir Zmago Ojsteršek ter otroci z ritmični inštrumenti. Vrtec Tepanje. Tepanja, Loč in med vsemi nami. Otroci pa bodo njih prijateljstva povezali še z ritmičnimi instrumenti in še spremljavo na klavir Zmago Ojsteršek. Vrtec Loče. Thank you.
strokovni vodji iz vrtca Zreče. Otroški pevski zbor Iskrice so se na naše povabilo odzvali že drugo leto. Junaško, iskrivo in nagajivo se bo predstavilo 20 cicibanov iz vrtca Zreče, ki ga vodita Katarina Hren in Janja Podgrajšek. Zborček, ki deluje od januarja 2011, se bo predstavil z naslednjimi pesnicami. Domišljavi želodek Janeza Vitenca in Zrajški šmirani Jurija Vodovnika. Zborovodkini Katarina Hren in Janja Podgrajšek, kitara Andrej Lajhar. Vrtec Zreče. Thank you.
Največji pevski zbor, enota vrtca na Tate Bahovi, povezuje 32 mladih glasov. Mlade pevce v šolskem letu 2011-2012 vodi Monika Kerovec-Korošec. Cilj zborčka je predvsem razvijanje ritmičnega in melodičnega posluha in navajanje na zborovsko petje. Izbor pesmic, s katerim se želijo predstaviti širši publiki, pa so Šmentana Muha, Ljudska, Mačke MC, Janeza Kuharja, Miška in Maurica, besedilo Dragica Soje, melodija Jako Peš, ter muzikantska Janeza Petnica. Zborovodkinja Monika Kerovec-Korošec, harmonika Darinka Skok, ter klavir Irina Golob. Vrtec Tate Bahova. Zaključek je zadonela še pesem Združenih zborov vrtca Slovenske Konjice z naslovom Cicibanova zdravljica in prijazno povabilo na prireditev Vrtec poje 2013 povezovalke prisrčne prireditve Janje Žnidarko.